Dobrodošli v mojem novem videu. Danes bom naredil shoutout za Ninjas Hyper. Kot vidite, ima 81 naročnikov. Nujno se naročite na njegov kanal, zdaj sem vam jaz naročil. Snemam pa, kot že vidite, Fortnite. Pa nova igra Mafia 3 tudi snema. Pa COD Bo 3 snema igrico. Pa Call of Duty Black Ops tudi snema. Pa tudi snema GTA zelo, največ snema pa Fortnite, kot že vidite. GTA 5 snema, kot že vidite tudi. Pa Battlefield 4 tudi enkrat posnel. Pa Rocket League tudi snema. In pa tudi malo smeha je posnel tudi en video pred 7 meseci. Pa unboxic. Neko kamero je dobil. Pa poglejmo si še zadnji video, ki ga je posnel pred 5 dnevi. Meni se zdi, da je live streamal. No ja, kot že vidite, to je on live streamal. In to je bilo za danes vse. Če ste uživali v videu, ga lajkajte, subscribite name in mi pišite pod komentarji. In nasvidenje.